tudi naj dobro sosedske odnose sankcionirajo sodišče. Že takrat bi zdaj poštevali. In drugič, zaradi tega, ker se je treba pogajati na poštenih izhodiščih. Hrvatom je treba ponuditi to, kar smo imeli, torej sodišče je to, kot smo ga imeli v Jugoslaviji. Če bi bili v petičnem napisali, arbitražno sodišče določi mejo po stanju na dan 25 ur, ne pa da ne more prejudicirati. V tem primeru bi to izhodišče dobro. Pa še takrat bi bil riziko, kako se bodo posamezni države v memorandumu izkazale glede torej, zatrjevanja, kaj smo 25. junija 1991 imeli. Še to bi bil lahko prevelik riziko. Zato se popolnoma strinjam z tem, kar je rekel kongresni župan. Tujega nočemo, svojega ne damo, odločitev je enostavna. Mi se moramo upreti taki odločitvi oziroma takšnemu sporazumu, kakor smo se uprli pred 20 leti v Jugoslaviji, ko smo rekli, in še samo to, grozijo, izgubili bomo ugled v mednarodni skupnosti. Ugleda nimajo samo šibki in puni glavi. Lepa in ta uvodni pravniški del bomo zaključili, čeprav mislim, da se bo kasneje še kakšen pravnik javil v besedi. Bomo zaključili še z enim nekdanjim predsednikom ustavnega sodišča, k besedi vabim profesorja doktorja Lovra Šturma. So povedali že marsikaj, s katerim se je treba sopostrinjati, zato bom skušal biti kar se da kratek. Res je težko prepustiti odločitev o usodi Slovenije in slovenske južne meje v roke dveh arbitrov. Mi smo videli, da bodo o tem ključnem vprašanju naše zadnje južne meje dejansko odločala dva človeka. In odločala bosta brez uporabe zunanje pravičnosti. In še ne bi treba vedeti, ker je znano v strokovnem krogu, da se vse arbitraže, vsi arbitri, se pred končno odločitvijo posvetujejo s haškim sodiščem. In bo tudi sporočilo svoje odločitve. Ne nazadnje se je predsednik haškega sodišča jih bo tudi imenoval. Pri tem pa ne bo upoštevano načelo zunanje pravičnosti. To je tako veliko tveganje, da samo to, da ga ni mogoče sprejeti. Slovenija stavi vse na kocko, Hrvaška pa praktično ničesar. Naj izrazim še nekaj stališč polemičnih, glede na zadnje trditve, ki so prišle s strani vladajoče koalicije in njihovih podpornikov. Ena taka njihova trditev je izražena celo v pisni obliki. Narisali so svojo predstavo rešitve, pokazali so svoj zgodovino. Pri tem se bom kot nekdanji ustavni sodnik in predsednik ustavnega sodišča opiral izključno na mnenje ustavnega sodišča. In to v tej zadevi prejesto gledati. Vendar poudarjam, da je to mnenje, čeprav smo se naredili mnenje, mnenje obveznega vprašanja. Je obvezno za vlad, je obvezno za državni zbor, je obvezno za Republiko Slovenijo. Ta zemljevid, ki je predstavljen v gradivu namenjeno za agitacijo za sporazum s strani vladajoče koalicije, je proti ustavi.
To gradivo je protiustavno, zato ker je izrecen nadzor s tem, kako je ustavno sodišče v svoji odločitvi opredelilo, kaj je slovenski akvatorij. Ustavno sodišče opredelilo, da gre za celoten in nedeljiv Prijanski zaliv in tudi za točko do točke T5, kjer je v celoti Slovenija izvajala svojo jurisdikcijo. Torej, to gradivo je v nasprotju z mnenjem ustavnega sodišča in kot tako nelegalno. Potem smo slišali iz prav tako očitke opoziciji, da izreka zahteve, ki so tako rekoč nesprejemljive, to mislim predvsem na zadeve, ki se ena lahko postavlja, v okviru nadaljnjih pogajanj se podarja prijateljstvo Hrvaško, o delih, ki so sporni, glede Savojdine, izraženo je bilo stališče, da to je pa nekaj, česar se Slovenija sploh ne sme privoščiti. Naj na tem mestu izrecno poudarim, da je ustavno sodišče povedalo, da je posod v vseh tistih primerih, kjer je meja sporna, in to je primer okrog katastrske občine Sečovlje, da je v teh primerih lahko in sme Republika Slovenija navajati svoje zahteve brez omejitev na dan 25.6.1991. Torej, da naj upošteva tudi vse relevantne zgodovinske okoliščine, zlasti ob nedoločeni meji v bivši coni B in tudi ob uveljavitvi zamenjave slovenskega etičnega ozemlja s 135.000 vojaki za Istro. Ustavno sodišče je torej tudi tu povedalo, da so take zahteve ne samo legitimne, to se pravi stvarno upravičene, ampak da so tudi v celoti legalne in zakonite. Naj zaključim s tem, da so številni argumenti, ki smo jih že slišali, so seveda tako tehtni, da so pomisleki tudi arbitražnega sporazuma in dvom, ki se nam o tem poraja, takšne narave, da takšnega arbitražnega sporazuma ni mogoče podpreti. Hvala lepa. Zdaj smo zaključili s svojim govorjenjem, tisti, ki smo se v glavnem sopoklicno kariero ukvarjali s paragrafi, nekateri imamo nekaj političnih izkušenj. In mislim, da je prav, da damo besede tudi dvema, ki sta prvič domačina, Primorca, in drugič sta na svoji poklicni poti bila oziroma sta povezana z morjem. Najprej bi povabil gospoda Marjana Tončiča, kapitana dolge plovbe, ki je sicer tudi gospod Tončič nam je kot predsednik občinskega odbora SDS skupaj še z predsednikoma občinskih odborov iz Izole in Kopra pomagal pri logistični organizaciji tega srečanja, ker je zbor za republiko po finančnem logističnem programu, ne vem kako močan, ne rečem, da je bolj šibek. In zato se moramo pri takih projektih pač nasloniti na tiste somišljenike, ki imajo tukaj malo boljše možnosti. Dobro, smo se tega tudi poslužili, se lepo zahvaljujemo. Tukaj pa povedal še svoje mnenje o arbitražnem sporazumu svojega pomorskega zornega kota. Hvala lepa. Torej, pozdravljam seveda pet profesorjev, doktorjev tukaj in morda po šolsko, da povzamem to. Predstavljajte si, da ste zdaj na izpitu in da ste morda v dvomih, ali je vaš izpit ugodno zaključen ali ne. In zdaj vprašanje je, kako boste odgovorili. Ste proti ali za sporazum? No ja, moram bi poslušati še pet drugih pravnikov, morda na enem drugem predavanju, ker bi oni zastopali nekaj drugega, eno drugo stališče. Kaj bi odgovorili?